Za letošnje poletje je značilno daljše obdobje suhega vremena z več vročimi dnevi, ko so termometri kazali več kot 30 stopinj Celzija. Statistično gledano so bili juni, juli in avgust toplejši od poprečja poletnih temperatur zadnjih let. Če začnemo z mesecem junijom, je bilo letošnja poprečna temperatura 20,9 stopinje, kar je za eno stopinjo dobro toplejša od lanskega junija. Vročih dni je bilo 15 dni. Za julij je bila poprečna temperatura 22,1, kar je za skoraj 2 stopinji toplejša od lanskega julija, za avgust pa je poprečna temperatura podobna lanskem avgustu. Ljubiteljski meteorolog Matej Štegar je svojo vremensko postajo na Orešju na Ptuju maksimalno poletno temperaturo izmeril ob koncu junija. Najvišja temperatura je bila zmerjena 30. junija, in sicer 35,1 stopinja, in pol začetku julija tudi 34,8. V poletnih mesecih so padle minimalne količine dežja in to je eden glavnih razlogov za vse večjo sušo. Suša, ker je močno sonce, tudi večje izsvepevanje voda iz tal. Ta vroč zrak prihaja iz Azorske oziroma Severne Afrike, z njenim robom dosega naše kraje. Poleg tega tudi je bilo leto zelo malo padavin, tudi že v zimskem času. In bo se nadolje že čez pomlad in poletje. Poletje pa je junija le samo 64 litrov na kvadratni meter, julija 106, avgusta pa samo 4 litre. Navadno sledi daljšemu obdobju lepega in vročega vremena tudi kakšna poletna nevihta. Do 25. avgusta naprej dobenih neviht, 26. avgusta pa se nakazuje na močno hladitev in z obilnimi padavinami. Za kakšne močne nevihte pa bo v nedelo 26 ali pa v ponedeljek 27. avgusta že kar velika možnost za krvna neurja. V prihodnih dneh se nam obetajo zares vroči dnevi in član vremenskega društva Zeus Matej Štegar nam je podal tudi naslednjo vremensko napoved. Za prihodne dni bo vreme suho, vroče, s temperaturami najvišjimi 34 do 37, ponekod na Dolenjskem moče 38, večji padavin pa, tako sem rekel, 26 do 27, lahko pričakujemo prve padavine.